greš ti na morje na priprave? Bomo še videli. Bomo še videli. Greva na skake. Ja, in res je na začetku poti izgledalo, kot da gremo v planico in ne na kolesarske priprave s Human Performance centrom ob morje, saj je ob poti na lokacijo konkretno snežilo in pobelilo cesto. Tako je prvi dan vreme malce ponagajalo in v Rabcu nas je pričakalo mokro in vetrovno vreme. Zunaj je dež in veter, zato me kužne že izvifta, tako kot sem jaz, bomo izkoristili, da je tle trenažer in grem prvi dan raje na trenažerka ven. Itak je bil coffee ride mišljen, tako da začetek na trenažerju, ker pač ipak sem na zviftu bil celo zimo in me preveč zebe za tole. Odločil sem se torej raje za trenažer in easy 2-urni trening na toplem. Čeprav nekateri so bili pogumni in so kljub vremenu odšli na vožnjo ven. Med treningom na trenažerju pa smo izkoristili čas tudi za pogovore o kolesarskih temah in podobno. V prostem času vmes se je vsak lahko zabaval po svoje. Nekateri so pa že pred večerjo imeli tudi govorilne ure in so lahko trenerjem postavljali vprašanja o vsem, kar jih zanima. Po večerji pa zbor in osnovna navodila pred naslednjim dnem. Razdelili smo se v jakostne skupine ter se dogovorili za traso, glede na tip treninga in čas odhoda. Naslednje jutro vreme še ni bilo sanjsko, ampak je vsaj nehalo deževati. In ob toplih oblačilih ni bil noben problem narediti treninga zunaj. Po zajtrku smo se zbrali pred hotelom in se postavili po skupinah. Naša skupina je bila najhitrejša, zato je štartala prva. Čakal nas je slabe 4 ure dolg trening, poln intervalov. V prvem delu 3 ponovitve v bližini FTP-ja, ter v drugem delu še VO2 max bloka, vse vmes pa easy cona 2. Iz Rabca smo se tako odpravili proti Skitači, kjer smo opravili prve intervale, nazaj grede naredili en krog naokoli, ter VO2 max intervale opravili na vzponu v Labin iz strani Raše. Se spustili v Rabac in zaključne intervale ponovili spet na začetni klanec, ter se nato samo še spustili proti hotelu. Kot zanimivost, za to vožnjo sem imel s seboj okoli 300 gramov hidratov v obliki gelov in napitkov for endurance. Seveda pa se je vnos energije celotnega kempa začel že zjutraj na dan prihoda in trajal vse do konca z ustrezno prehrano, bogato s hidrati. Po prihodu nazaj je po treningu sledil prosti čas, ki sem ga izkoristil za druženje z družino in prijatelji na hotelskem bazenu ter sprehodu pred večerjo. Po večerji pa prvo izmed predavanj. Tokrat o VO2 maxu in vseh mitih in resnicah o tem zanimivem parametru v vzdržljivostnem športu. Nov dan in tokrat končno pravo sončno vreme. Po zajtrku je sledil zbor in spet formacija po skupinah. Našo skupino je čakala dolga vožnja, naredili smo 5 ur in pol ter 177 km ter 2300 višincev. Pot je bila res lepa in zanimiva. Po začetnem vzponu iz Rabca smo se napotili proti Pazinu, ter nadaljevali še bolj na sever vse do Buzeta, tam zavili proti zahodu, vse do Livat pod vznožje Oprtalja, potem obrnili proti jugu mimo Vižinade, prišli že skoraj do Rovinja, ampak smo tam zavili nazaj proti vzhodu Istre in se vrnili čez Rašo v Rabac. Vse te trase lahko najdete tudi na moji Stravi. Ta vožnja je bila energijsko podprta z okoli 420 grami hidratov. Po dolgem treningu je bilo več kot primerno poležavanje v bazenu in
komaj sem že čakal večerjo, da spet napolnim zaloge. Po večerji novo predavanje, tokrat o prehrani v vzdržljivostnem športu. No, pa smo prišli že do zadnjega dneva in tudi tokrat vreme ni razočarano. Jutro po najdaljši vožnji kempa, evo, zadnji dan, tudi danes ne bo enostavno. Nekateri že telovadijo na plaži, ne vem, če se vidi. Največ ur, kaj sem jih naredil v bistvu v življenju, od dirke v nedeljo do danes, plus danes bo v bistvu skoraj 26 ur, tako da grem zdaj veliko pojest, da bom sploh še zdržal. Zadnji dan, akcija. Po zajtrku zbor in vzdušje je bilo še zmeraj izjemno, tudi dobre volje ni manjkalo. Našo skupino je čakal približno 3-urni trening z bloki stopnjevanja. 30 minut pri 80% FTP-ja, 25 minut pri 90% FTP-ja, 20 minut pri FTP-ju plus minus 5% ter končni 10 do 15 minutni interval all out. Nismo preveč komplicirali in odšli v bližino ponavljati intervale med Labinom in Barbanom in obratno. Ker mi je prejšnji dan spet odlomil nosilec za kamero in računalnik, sem tokrat moral improvizirati in gledati podatke tako, da sem računalnik preprosto držal v roki. Tokratna vožnja je bila podprta z okoli 240 gramov hidratov. Konec pripravljalnega kempa, zdaj se rihtam po zadnji vožnji. Danes je bil na sporedu all out na koncu. Po plus 20 urah prvič v življenju v enem tednu. Uspešen kemp, zadovoljen s številkami, res tudi dobri treningi, takole, ko se pride ob morje, pa se malo posvetiš temu za par dni. Res priporočam. Skupine so tudi zelo lepo razdeljene, da lahko vsak prilagodi svoji moči. In tudi z ostalimi, ki sem se pogovarjal, so vsi ful zadovoljni. Tako da, evo, uspešno še par stvari zrihtati. Sebe, družino, v avto, nabasati kolo, vse. In pičimo nazaj, nov teden, novi izzivi. Naši so se vmes, tako kot vsak dan do zdaj, zabavali ob morju in na bazenu, a kaj kmalu so sledili še zadnji pozdravi pred odhodom domov. Zadovoljstvo ob uspešno upravljenem kempu je bilo razumljivo in zdaj gremo s temi kilometri naprej proti Gran Fondu Umag. Ne pozabite se naročiti in se gledamo naprej.